naredite 15 minutni trening za aktivacijo mišic trupa in pa da vse skupaj uravnovesimo par vaj za iztegovalke hrbtenice, torej za zadnji del, da smo v sprednjem pa v zadnjem delu simetrični. Najprej bo par vaj za center, torej te statične aktivacije, potem par vaj za trup oziroma za trebuščka, six-pack, stranske, trebušne mišice, potem pa za konec par vaj za hrbet in par raztezne vaje, da zaključimo, čeprav kratko, vadbo. Se vležemo na hrbet in lahko dodate v težkem zagležnje, ni pa nujno, lahko izvajate tudi vadbo popolnoma brez dodatnih pripomočkov. Prva naloga bo poiskati notranji položaj v medenici. In prva vaja bo nagib medenice. V odtis pošljamo ledvenke v hrbtenice, skozi vdih pa sedemo čim bolj na vrh sednjih kosti. Globok izdih skozi usta, aktiviramo trebuh, primaknemo rebra. Vtisnemo ledvenke v hrbtenice in tukaj lahko vidimo, da se sramna kost dvigne višje od kolčnih kosti. Ko se usedemo na vrh sednjih kosti, se sramna kost spusti nižje od kolčnih kosti, kot da padne med koleno. In če si tukaj predstavljamo navidezno gladino vode v medenici, se voda enkrat zliva čez polpek proti prsnemu košu in enkrat čez sramno kost med stegenske mišice. Naredim še dva nagiba, čim bolj ekstremna. Potem pa nekaj vmes med enim pa drugim nagibom zadržimo medenico v neutralnem položaju. Neutralni položaj se čutimo takrat, ko je križnica v stiku s podlago. Ko so kolčne kosti v enakem nivoju kot sramna kost. In potem se izriši naš neutralni položaj. Hrbtenica pri nekaterih bo mogoče v odtisu, pri meni je rahel tunelček spodaj. Ta položaj se potrudim vzdrževati. Najprej ga poskusim pa z izdihom zafiksirati, ko da ga objamem z stabilizatorje, za globoko trebušno mišico, spodaj ga podprem z aktivacijo mišic medeničnega dna, zadaj se bojo. Če bomo hrbtenici preplečili gibanje, aktivirali stabilizatorje ledvenega dela hrbtenice. Tako da zdaj jaz ta položaj zavestno zadržujem, stisnem pas, poskusim primakniti rebra, vzdržujem enak položaj med rebri pa med kolčnimi kostimi in medenice, glavo poravnam, brado rahlo proti grlu, da se aktivira vrat in potem enakomerno dvigujem eno in drugo nogo v svojem osrednjem delu, torej v centru, pa ne dovolim sprememb. Še izdih. Vdih. Še štiri. Drži položaj. Tri. Dve. In zdaj vedno lahko napreduješ na težjo variacijo. Ena. Lahko pigneš obe noge in greš malo na težjo variacijo. Izmenično spuščaš eno nogo in drugo. Vdih. Eno nogo. Izdih. In drugo iz pravega kota. Ledvene hrbtenice ostaje stabilen, medenica na istem mestu, popek se trudi ostati na istem mestu, torej da ne izbočite trebuh navzven. Še. Lahko stavite dlani, eno pod hrbet, eno na trebuh in poskusite nadzorovati položaj. Zadnjič. Potem pa iz sredine stopnjujemo vajo ali pa hodimo en korak nazaj, če je pretežko. Iztegnemo eno nogo v diagonalo, drugo nogo, še štiri, kot 45 stopinj v kolku, dve in ena in spustimo stopalo na tla in sprostimo položaj. Zdaj gremo spet z medenico
neutralni položaj in se nagibamo v pogib trupa. Zdaj pri pogibu trupa pazimo, da ne medenico ne zvrnemo k sebi, ampak da jo pustimo lepo v stabilnem neutralnem položaju, zgornji del telesa pa vlečemo proti njej. Roki lahko postavimo za glavo, da glavo podpremo, da vrat ne boli preveč, komolca sta odprta. Izdih naredimo v pogib, vdih spuščamo. Želimo si lepo kontrolirano izvedbo vaje, da res začutimo aktivacijo v trupu, pa da trup, čeprav je glava na tleh, nikoli ne sprostimo iz neutralnega položaja in da trebušna mišica vedno ostane v rahlo zaveščeni aktivaciji. Še štirikrat dvignem, izdih, vdih, dvakrat, vdih, zadnjič in vdih. Zdaj pa zadržim dvignjeno glavo ramena, podpirem glavo in pritegnem eno nogo k sebi. Vdih, spustim nogo na tla. Drugo nogo k sebi in vdih, spustim nogo na tla. Lahko stopnjujem v težjo variacijo, dvignem eno nogo k sebi in stisnem dlani v koleno. Vdih, popustim. Izdih, stisnem dlani v koleno, koleno v dlanih. Vdih, popustim. Še štiri. Vdih. Tri. Vdih. Dve. Vdih. In ena. In vdih. Spustim glavo ramena na tla. Roki ob telesu. Zdaj grem v obratni pogib. Vlečem kolena k sebi. Poskusim dvigniti medenico od podlage. In počasi rolam dve hrbtenice medenico na tla. Stopala na podlago. Izdih spet k sebi. Vdih, počasi redventi v medenico tok. In spet izdih k sebi. Vdih, tok. Še štiri. Pa vdih, neutralni položaj. Tri. Vdih skozi nos. Dva, še izdih. Vdih. In ena, izdih. Pa vdih. Spustim. Zdaj postavim roke spet za glavo. Se dvignem v izdih v upogib. Eno nogo iztegnem v koleno kot 45 stopin in naredim zasuk proti koleno, zunanji komolec proti podlagi, vdih nazaj center. Izdih, zasuk, vdih, center. Lopatici od tal. Izdih, vdih. Še šest. Paziš, da je koleno sporedno poravnano z drugo nogo. Pet. Eno lopatico odmikam od podlage. Štiri. Tri. Dve. Ena. In druga noga. Drugo nogo iztegnem in primaknem. Izdih. Vdih. In izdih. Pa vdih, center. Pet. Držim čim višje, ostrajam. Štiri. Tri. Dve. Ena. In se obrnem na bok. Ko se obrnem na bok, poravnam noge, lahko ste tudi v pokrčenem položaju, samo da ste lepo vzporedno postavljeni, lahko ste v iztegnjenem položaju. Zgornji roko dvignem nad ramo in se z izdihom dvignem v stranski upogib. Lahko se pomagam, da se podprem na spodno roko, rebra približam medenici, vdih, popuščam. In naredim spet izdih, gor, vdih, dol. Lahko se poskusim dvigniti višje, izdih, se dvignem od podlage do konca, vdih, spuščam nazaj na podlago. Še šest, izdih gor, dol, vdih, pet, vdih, štiri, dol, tri,
Dol. Dve. Ena. In popustim. Super. Se obrne na drugi bok. Enako naredim na drugi strani. Poravnamo nogi. Glavno roko in izdih. Pol pogib. Če ne gre previsoko, izdih se dvignem lahko više. In vdih. Še šest. Vdih. Pet. Štiri. Tri. Še dva. Ena. In popustim, se vrnem v sredino, oporozna pomovce. Na podlahti se dvignem v stabilizacijski položaj deske, zardržim desko, tri vdihe, spodvijem prske stopala. Se dvignem oporo na stopala ali na kolena. Opora na stopalih je za položaj deske težja, opora na kolenih z dvigneno medenico je lažja. Medenica pa mora ostati poravnana, pas ožen, center aktiven, pogled usmerjen v tla. Ramenski bloč stabilen, da se od podlage odrivaš, da sta lopatici v močnem stabilnem položaju. Tri vdihe, se dvigneš, tri, štiri, zdaj dvigni, stisni, vdih, izdih, še dva, vdih skozi nos, izdih skozi usta, še eden, vdih skozi nos, izdih skozi usta in popustiš. Kolena medenico na tla, en vdih pauze in potem ponoviš. Tri, dve, natančno močno stisni center, vsak izdih ti močno aktivira trup. Dvigni, poravnaj medenico, zadrži vdih in izdih skozi usta. Vdih skozi nos, komolci pod rameni in izdih skozi usta. Zadnji vdih in izdih skozi usta. Popusti, sprosti, en vdih pauze in zadnji cikl. Dvigneš kolena, globok vdih in izdih, še dva vdih in izdih, ena vdih in izdih in popustiš in na nivo čela in narediš še iztek hrbtenice. Nogi poskusi sprostiti, trebuh aktivirati, sramno kost primakniti k tlom, na izdih iztegni prsti del hrbtenice. Vdih, popusti. In izdih, spet iztegni. Vdih, popusti. Še šest. Izdih skozi usta, lep podaljšek naprej. Pet. Vdih. Štiri. Vdih. Tri. Dol. Dve. In ena. In potem komolce o prsnem košu, dvigni se na odgor, prsnico naprej, raztezaj trebušne mišice, spuščaj ramena, vleči prsni koš daleč naprej, da stegneš trup. In potem se poravnaj. Dvigni se na kolena, medenico nad kolena, prsni koš proti tlom, čelo lahko nasloniš na tla, dihaš. Eno nogo naprej, zravnaš hrbtenico, poravnaš boka, roko čez, stranski razteg. In popustiš na drugo stran, poravnaš boka, drugo roko gor in čez v stranski razteg. Še popustiš sredino, se usedeš, prekrižiš nogi, za konec narediš še zasuk,
Čim bolj izteguješ hrbtenico, primeš koleno, se zgrabiš in zasučeš. Druga smer. Fajn, raztegni močno, močno. Sprosti sredino, roke nad glavo, povleči se gor, daleč in visoko, odmakni rebro od medenice. Še dvakrat. In potem sprosti stresi roki, postavi roki za prsni koš odpri, komolce približaj za hrbtom. Naredi globok vdih, izdih in se počasi poravnaš, počasi vstaneš in je današnje hitre vadbe konec.